Še enkrat vzoru na to, da gre pri omenjenih vozilih za zamenjavo starejših že dotrajnih vozil, kar pomeni, da število vozil Provida v policiji ostaja enako, trenutno imamo v uporabi 20 takšnih vozil. Nova vozila v bistvu izpolnjujejo vse zahtevane standarde, ki se zahtevajo za tako vozilo, kar pomeni, da so ustrezno zmogljiva, da imajo ustrezne vozne lastnosti tudi za nekoliko zahtevnejšo vožnjo, v bistvu za situacijo, v katerih se lahko znajdejo policisti, ki delo upravljajo s sistemi Provida. Kar je še pomembno, omenjena vozila imajo veliko dodatne opreme, ki skrbi za pasivno varnost voznikov v prometu in temu segmentu smo posvetili kar precej pozornosti. Vozila so namenjena predvsem za delovanje policije na avtocesti in zato so seveda temu primerno opremljena, kot je praksa že do sedaj, so opremljena z zadostnim številom modrih utripajočih luči in pa s prikazovalnikom, s katerim v bistvu policisti lahko izpišejo določena tekstovna sporočila in na ta način enostavno in zelo varno voznika odpeljejo na primerno počivališče in tam izvedejo postopek. Mogoče samo še nekaj v zvezi s samo uporabnostjo vozil. Kot je že omenil generalni direktor policije, so zelo vsestransko uporabna. Daleč od tega, da bi jih uporabljali samo za izvajanje meritev hitrosti, z omenjenimi sistemi se da izvajati tudi meritve varnosti razdalje in pa policisti v bistvu lahko postavljajo dogajanje vozil pred seboj in za seboj in na ta način seveda lažje dokazujejo vse kršitve, ki jih ugotovijo. V bistvu sem s tem povzel eno celotno uporabnost teh vozil. Omenim mogoče samo še to, ko smo v kvoti vozil, ki jih trenutno prodajamo policiji v uporabo, so še tri vozila pod svakom kedi, v kateri so vgrajeni radarski sistemi, tudi omenjena vozila le nadomeščamo in v bistvu število sistemov ostaja enako, kot jih policija že sedaj uporabi. Ja, nadomešča se stara vozila, vemo, da so to avtomobili, ki so več ali manj stalno na cesti. Koliko so bile te starosti vozil, preden ste jih zamenjali, mogoče malo tudi so kilometri tukaj razlog, trajanost, pa potem tudi vemo, da tako vozilo je kar drago, če pogledamo za enega navadnega smrtnika. Kakšne so kaj kazni, ki jih v bistvu ta vozila največkrat tudi vozniki teh vozil največkrat izrekajo, konec koncev govorimo o izplačilu, kdaj se povrne ta investicija? Ne? Če začnem nekje na začetku, iz uporabe smo izvzeli vozila letnik 2007, eno vozilo je bilo celo starejše, vsa ta vozila so imela preko 350 tisoč km, kar pomeni, da so v bistvu že bila do te mere izrabljena za tak način vožnje, kot je tako specifiko dela, kot je sistem z delom Provida, enostavno niso več nudile ustrezne varnosti, zato smo seveda bili primorani k ukrepu, da tako vozila izločimo. Kalkulacije o tem, kdaj se taka vozila izplačajo, niso niti na mestu, ker ne razmišljamo o tem. Za nas je pomembno, da so taka vozila na cesti, da jih ljudje občutijo, da se zavedajo, da so tam. In enostavno, če bi policija kalkulirala samo kalkulacijo ali pa kjerkoli drug državni organ, sem prepričan, ki dela na represivi, enostavno taka kalkulacija ni ustrezna in za nas ne razmišljamo o njej. Ampak vseeno, ne razmišljate o njej, 27 tisoč približno je vrednost tega vozila, ne, z sistemom, v kolikem času recimo ena patrulja 27 tisoč evrov kazni prinese vodo? Ja, takega podatka enostavno nimam pri roki, kot sem že omenil, ne razmišljamo o njem, zagotovo se vozilo, da tako rečem, poplača v zelo hitrem času, ampak policija tega enostavno nima v mislih. Vozila imamo v uporabi, z njimi delamo, vozila so zato, da zagotavljamo čim boljšo prometno varnost na cesti. V bistvu tukaj se moj odgovor lahko konča. Zdaj nekje poprečje je 200 km na dan, kot ste rekli. 350 tisoč v šestih letih, nekje 200 km na dan. Bo to veljalo še zdaj, bo še več kilometrov prevoženo, zdaj, ko so nova vozila. Tudi to ni pravilo, policisti lahko na dan naredijo tudi več kilometrov, je pa dejstvo, da vozilo ni vsak dan na cesti, da ko so slabe vremenske razmere, ko policisti upravljajo druge vrste nadzora, lahko tako vozilo, da rečem, ostane tudi v garaži.
Načrtujemo, da se bo s policijo z omenjenimi vozili delo upravljala tako kot do sedaj, kar pomeni, da bodo približno enako obremenjena, kot so bila do